Na današnji tiskovni konferenci je vladni govorec Jelko Kacin dejal, da so podatki za včeraj najslabši do zdaj. Opravljenih je bilo namreč 5891 testov, število potrjenih okužb pa je prvič preseglo 1000 in to krepko. Narašča tudi število hospitaliziranih, danes jih je v bolnišnicah že 333. Od tega intenzivno nego potrebuje 55 bolnikov, včeraj pa je tudi umrlo 8 bolnikov s koronavirusno boleznijo. Najprej se želim zahvaliti vsem, ki ste se tako množično odzvali na zadnje ukrepe vlade, da bi skupaj zajezili virus. Velika večina je razumela in spoštuje odločitve, ukrepe in pomaga v teh razmerah. Tudi uvedbo omejitve gibanja v nočnem času ste razumeli. Nekaj posameznikov pa je včeraj zvečer še enkrat pokazalo, da ne razumejo ali pa raje recimo nočejo razumeti, da so razmere zelo zahtevne in terjajo pomoč vseh, prav vsakega od nas. Novinarsko konferenco zato tudi danes začenjamo s pregledom epidemioloških podatkov. V ponedeljek je bilo, kot zagotovo dobro veste, opravljenih 4326 testih, potrjenih 794 novih okužb. Delež pozitivnih testov je znašal 18,3%. Podatki za včeraj so slabši, najslabši doslej. Opravljenih je bilo kar 5891 testov, število potrjenih primerov je prvič preseglo 1000 in to krepko preko 1000. Saj so bile skupaj potrjene kar 1503 okužbe. Daleč najvišji doslej je bil tudi delež pozitivnih primerov. Znašal je 25,5%. Rasteta nam tako število okuženih, kot žal tudi delež okuženih. Pozitiven je že vsak četrti opravljeni test. Kot že rečeno, na eni izmed preteklih novinarskih konferenc se nam po vsej državi, še posebej pa na Gorenjskem, ki ima med vsemi regijami trenutno tudi najvišjo incidenco, pojavljajo nova, lokalna žarišča. Če jih omenim le nekaj, Železniki, Kranj, Kamnik, Jesenice, pa tudi Novo mesto, Murska Sobota, Prevalje, Krško, še vedno ostaja žarišče Škofja Loka, žarišči ostajata tudi Ljubljana in Maribor. Razmere so resne. Če želimo zamejiti in upočasniti širjenje virusa, bomo morali pri tem pomagati vsi, vsak na svoj način. Delodajalce zato na tem mestu vnovič pozivam, da če je le mogoče, delo organizirajo na način, da lahko zaposleni delajo od doma. Ključnega pomena v tem trenutku je, da poleg upoštevanja samozaščitnih ukrepov, nošnja maske vedno in povsod, ko je to potrebno, vedno umivanje oziroma redno umivanje, razkuževanje rok, skrb za higieno kašlja, redno prezračevanje prostorov ter ohranjanje medsebojne razdalje, čim bolj omejimo nepotrebne stike. S tem bomo bistveno pripomogli k upočasnjevanju širjenja virusa, ki se trenutno med nami širi resnično hitro. Če si še niste, si naložite aplikacijo Ostani zdrav. Naj bo to še eden izmed preventivnih ukrepov, ki nas na morebiten stik z okuženim opozori že še preden morda pri sebi opazimo znake. Včeraj je bilo v skladu z načrtom za ukrepanje v pogojih epidemije na državni, regijski in občinski ravni angažiranih tudi 1242 pripadnikov sil za zaščito, reševanje in pomoč, predstavnikov javnih služb in drugih angažiranih. Zdaj pa poglejmo razmere v bolnišnicah. Iz bolnišnične oskrbe je bilo včeraj odpuščenih 27 bolnikov, danes 32. A kljub temu število oseb, ki potrebujejo bolnišnično oskrbo, narašča. Bolnišnično oskrbo je včeraj potrebovalo 257 bolnikov, danes že 333. Intenzivno nego je včeraj potrebovalo 56 pacientov, danes en manj. Včeraj sta v bolnišnicah umrli dve osebi, danes pa žal kar 8. Številke so slabe.
Vedno več ljudi potrebuje bolnišnično oskrbo in žal tudi intenzivno nego. Bolnišnice se zato aktivno pripravljajo na povečano število COVID pacijentov. V Ljubljani so v teku intenzivne priprave na razširitev kapacitet, tudi in še zlasti intenzivne nege. Poslabšanje epidemiološke slike nas je postavilo v negotovo in nepredvidljivo pozicijo. Situacija je resna, kar dokazuje tudi dejstvo, da je celotna država z izjemo ene regije zavita v rdečo barvo. Z vladnimi ukrepi želimo na eni strani vzdrževati kondicijo gospodarstva, na drugi strani pa zagotoviti najboljšo kvaliteto življenja glede na trenutne razmere. Prišli smo do točke, ki od nas zahteva hitre in predvsem učinkovite rešitve. Vlada je z namenom čimprejšnjega obvladovanja razmer včeraj sprejela spremembe odloka glede omejitev ponudbe ter prodaje blaga in storitev in odlok je danes objavljen v uradnem listu, veljati pa začne z jutrišnjim dnem. Poleg diskotek in nočnih klubov je ponujanje storitev sedaj prepovedano tudi v kinematografih in kulturnih ustanovah. Izjema so le galerije, muzeji, arhivi in knjižnice, vendar ob upoštevanju omejitve ena oseba na 20 kvadratnih metrov. Opravljene gostinske dejavnosti, priprave ter strežbe jedi in pijač v rdečih regijah je prepovedano. Gostinski obrati v oranžnih regijah lahko obratujejo med 6 in 21 uro, vendar le za mizami, torej sedeča postrežba, in ob upoštevanju razdalje med osebami najmanj 1,5 metra, razen za osebe iz istega gospodinstva, ki sedijo za isto mizo. Pod enakimi pogoji je dovoljena tudi gostinska dejavnost v nastanitvenih obratih, zgolj za svoje goste, ne glede na obarvanost regije. Opravljanje gostinske dejavnosti med 6 in 21 uro je ne glede na status regije dovoljeno tudi v prvič, v organizacijah, ki izvajajo gostinsko dejavnost izključno za svoje zaposlene oziroma varovance, na primer v bolnišnicah in menzah. Drugič, v primeru dostave hrane in pijače. In tretjič, za osebni prevzem hrane in pijače. Število oseb v zaprtih javnih prostorih, v katerih se izvaja dejavnost ponudbe ter prodaje blaga in storitev potrošnikov, se omeji na 20 kvadratnih metrov za posamezno stranko. Ali na eno stranko, kolikor je poslovni prostor manjši od 20 kvadratnih metrov. To zdaj velja tudi za frizerske in kozmetične salone v rdečih regijah, kjer je prej veljala omejitev, da je lahko v prostoru hkrati le ena stranka. Fitnes centri v rdečih regijah ostajajo zaprti, v oranžnih pa velja pravilo ene osebe na 20 kvadratnih metrov. Upravljavci trgovskih centrov in trgovci so dolžni zagotoviti upoštevanje pravil, ki urejajo maksimalno število strank v prostoru. V nasprotnem primeru ima pristojni inšpektor pravico in dolžnost omejiti ali prepovedati promet oziroma opravljanje dejavnosti. Zavedamo se, da vsakodnevne spremembe in prilagajanja razmeram niso enostavne in da vplivajo na marsikoga. Ravno zato moramo vsi skupaj združiti moči, da bo ta težka preizkušnja enkrat, upam, da čim prej za nami. In to je v tem trenutku tudi prvi cilj te vlade. Želim si, da bi ga ponotranili vsi državljani in nas razumeli vsaj v tem, da zaostravanje razmer ni nekaj, kar bi si želeli ali izbrali. V tem trenutku je to edina logična rešitev in odločitev, da omejimo širjenje koronavirusa. Zato vas pozivam, bodite dober zgled in nosilci soodgovornosti v naših kolektivnih prizadevanjih za obvladovanje razmer, v katerih smo. Če kdaj, je potem zdaj čas, da pokažemo odgovornost do sebe, družbe in skupne blaginje.